далее исходя дома, исходя два нашего гостя из Италии, Массимо Пордеминга, ki predstavlja na tokratni samostojni razstavi en pregled skozi svojo likovno ustvarjalnost od 90-ih let do danes. Kot vidite, je njegov opus zelo raznolik, obvlada najrazličnejše tehnike od risbe, grafike, slikarstva, fotografije in kuratorja Enzo Di Grazia, ki je zmeraj skromen, se drži v ozadju, čeprav nekako razvidna v razstavi, ki si jo bom kasneje šel ogledati v židovski stolp oziroma v